zdravo, jaz. Sram te bot, to je sigurno neko zdravljenje kompleksu. Evo, piksla, pa še kaj tu, jogurtov lonček. Evo, še Right Cupo je eden. Upam, da nikdo mojih let tuk fuken. Baratelj, noben mu ne smeš neč reč, vsad ga moraš samo naprej, bože. Lejte mojega Garfita, kaj je tu simpatičen, muc, ne, Garfo, Garfo. Vem pa čem povedati, da Garfo, dej, da saj posnemem lahko. Vem pa hočem povedati, da sem začel uresničevati svoje novoletne zaobljube. Evo, zdaj grem tečt. Ena od mojih zaobljub je bila, da grem 4-krat na teden tečt ali pa se ukvarjati z neko rekreacijo. Tako da danes grem tečt, Garfo, lejte ta Garfo je hecen. No, danes grem tečt, upam 5 km bom tekel, me tu čas zanima. No, če te pa zanimajo še druge moje novoletne zaobljube, pa predvsem to, zakaj se splača zapisati svoje novoletne zaobljube, pejte na moj blog, pa si poglejte ta zadnji prispevek, jaz mislim, da je zelo zanimiv. Garfec, neč, to je to, letim jaz. Neč ne bo teka. Pretekel sem 200-300 metrov in ena čudna bolečinca v gležnju, to je putike in preprosto ne morem teči. Ne gre, malo drugače stopam, ker me boli in ne gre. Grem pa zdaj na bicikl, bom šel pa na bicikl. Lejte, kakšen lep sonce, tudi tu bo dober. Samo upam, da so gume napumpane. Če pa niso, pa da je pumpa kje, upam, da je kje. Ker če pa še tu ne bo, potem bom pa znoro. Kolo sem usposobil, najdu pumpo, sem že na poti proti Prinskovem. Ejte, vam pa hočem eno stvar pokazati. Te letos, ko sem bil v Črni gori, na Kosovem, v Albaniji, sem mislil, da sem tam to počnejo, da smeti mečejo iz avta. Pa vidim, da so Slovenci glih taki prasti. Kako moraš tule vrčiti čez oken? Ali pa kukorkoli, ali pa če si pešil. Mislim, sram te bot, to je sigurno neko zdravljenje kompleksu, ki si niko in ništa, nekam si ga šužurirat, to je po moje moški naredil, nekam si ga šužurirat, pa ki si vedel, da se tam ne boš do nobene punce upal dostopati, prstopati, se pa zdaj frajere delaš, boš pa po čevinkoven vrgu. Vsem tistem, ki čute potrebo takole frajerje biti, dejte raj pokazati, da ste frajerje, da do ene ženske greš. A, tu se pa ne upaš, to je pa malo težje, a, ka pročevinkoven vrčiti. V glavnem, svina si. Tale hribček v zadju je Primskova, gor je Cerkuca in to je moj cilj, da pridem do gor. Kam bom šel pa pol, pa ne vem. Bom videl, se bom gor odločil. Bravo, jaz! Pršil sem do gore, sicer priznam, niti približno mi ni bilo lahko, nimam kondicije za bicikl, po mojem bi lažji pretekl, ki pa z biciklom gor pršil. Veliko sem ga trpinil, ni šlo drugače, ampak pršil sem, nadihal sem se sred svežega zraka, pa še se ga bom, noru dober, pa nekdo reče, da življenje ni lepo, wow. Evo, da vam še malo pokažem, kako je tle. To je moj kolo. Tle ena, po mojem je to lipa. Cerkuca, šlište glih zvoni. No, izrem pa sem lemečken noter na toplo. So lepo fino naredili v grader. Pa se malo pogrejem, pa spočijem. Pol pa dalje, evo, vidite, odprto. Lepo toplo. Vam povem, milina. Milina, milina. Super je. Zdaj pa še en lep krog do doma naredim. Tlele v tole dolino se bom spustil, pa pol do Velickega gabra. Zadnje 3 km pa po asfaltu, po cest, kar mi je sicer najbolj brez veze, moraš na avte gledati pa to. Ampak je dol ta dolina tok lepa, da grem kar tle. Me bote spet kregal, da nimam čelade. Ampak gledajte, ne morem pomagati. Pač nimam ja.
Ampak pri teli brzinah ne more biti neke, neke hude poškodbe. Čeprav se pa strinjam, bolj bi bilo, da bi jo mu. Ampak gledajte, jaz čist lepo počas upokojensko, tako da prav lepo uživam. Še, evo, še do pred dve minute nazaj je sonček sijal. Je bilo prav lušno, prav toplo. Zdaj še pa glih za oblaček vidim. Evo, da vam še malo spredje pokažem, kako je. Evo, lejte, tako lepo zgleda. Sem rekel, lepa dolina. Tu je od Mišjega dola, dol proti, proti Velikem Gabru. Super je bilo tole. Super. Tako da, treba še ponoviti. Prav fino, da me je noga bolela. Pa sem šel pa tu z biciklom, ful lep izlet je bil, a ne? Zdaj sem šel pa še enkrat nazaj, sem, ki sem prej kolesaril. Šel sem pa zato, vam bom povedal, zato, da poberem te smeti, ki sem jih tukaj videl. Me prav zanima, koliko jih bom nabral, tako da šel bom ene 500 metrov gor. Od tlele naprej sem jih največ videl, pa pol do tam, ki se travnik začne, tam pa pol manj človek. Neki pašnik dol, tam pa verjeten on pospravlja, v hosti pa nobeden, je pol pa tako zasvinano. Tako da je zanem tlele za menoj ene 500 metrov gor, pa bom smeti pobral, bote videli, koliko jih je. In to same piksne plastenke in tako sranje, ki ljudje čez oken mečejo. Jaz to res ne zastopam. Evo, lejte, tle je cesta. Lejte, tamle se je pa en potrudil, da je ful deleč vrgo noter. Če že mečeš, daj saj pust malo bliži, da bo kdo pobral. Ampak ti vržeš ful noter. Evo, piksna je, sem dober videl. Vrže ful deleč noter, evo, laško pivo, sramota. Evo, piksna, pa še kaj je tu, jogurtov lonček. Ja, lejte, še poven jogurt je ena svina vrgla. Evo, še right kapo je eden. Odvrgo ali pa zgubo, tu je po mojem zgubo je odletela, pa niti ni vedel. Tako, če kdo pogreša, pri meni jo dobi. Neodpakirana konzerva tune, lejte, čist. Takele stvari so pa najlepše v naravi, lepo vrečka, vržena ven še tle, sploh ne vem kaj je noter. Veste, kaj sem ugotovil? 90% pločevink, ki so od piva, so od Laškega. Zdaj se pa sprašujem, od Uniona je bila mogoče samo ena, od Laškega pa saj 20. Lejte, tle so tri, pa se sprašujem, a mislite, da je možno, da so pivci Laškega piva manj odgovorni do narave, kakor Uniona? Jaz v take stvari ful verjamem. Če bi se ena huda raziskava naredila, bi sigurno pokazala razliko med pivci Union piva pa pivci Laškega piva. To sem prepričan, ampak si to niti sem ne spada, ampak na misel mi je palo, ker, lejte, 20 piksen Laškega, saj sem pobral pa eno Uniona, pa eno Kozla, pa še eno enega X tujega pira, ki ne poznam. Jaz sem čistilno akcijo zaključil, te vrečka čist polna, ono right kapo sem pustil v cest, da ne nosim gor pa dol, jo bom zdaj, ki bom šel dol pobral. Lejte, če kdo pozna te kraje, dotlele sem jaz čistil, zdaj itak ne morem, ker je čist polno. Sem se pa spomnil, se spomnite, ki je un župan Maribor Arsenovič, ki je neke enega mečken za všesa, ki je neki škodo delal ali kaj. Pa se je pol nekaj izgovarjal. Jaz sem samo, gospod Arsenovič, nad vam razočaran, ki ste se izgovarjali. Mogli bi reči smrkovca, ki ga niso starši naučili vzgoje. Ga bom pa jaz iz eno vzgojno. Če pa starši prišli, pa najboljše starše, ker to, ne,
to se tudi tole, kar tisti, ki so tole metal, ne? To je tudi, to so najbrž neka mularija, predvidevam, upam, da ni kdo mojih let tukaj fukjen. Ampak tu se je zaprašal, kako so jih starši vzgojili. Tu so starši krivi. Polovica krivde je tole od staršu. Tako jaz mislim. Zdaj pa vi povejte, napišite v komentar, kar vi mislite. Mogoče sem bil malo oster, ampak lejte, jaz nisem politik, meni treba tako kot Arsenoviču pol olepšavati stvar. Jaz tako bi naredil. Sicer ne bi naredil, zato ker imam ker imaš pol težave, sodišči, starši pa tako naprej. Ampak da mi pa, ne vem, nekdo podpiše, da ne mu, da če enega klafutnem, ki je tamle noter piks nemetal, da mi podpiše, da ne mu nobenih težav s sodiščem pa tako naprej. Pol pa bi to naredil. In mislim, da je to prav. In mislim, da je zdaj tako, kakor je, ravno zato, ker smo taka družba ratali, noben mu ne smeš neč reč, vsaz ga moraš samo naprej božat, buhne, dej, da bi ga kaj nazaj reveža, ker bo lahko depresijo pol, ker bo lahko zato mu slab dan, ker mu boš zato življenje uničil. Lejte, malo stare konzervativnosti, ne bom rekel vse, ampak čisto ta pravo smer ne gre ta družba. Neka strogost, samokritičnost, pa tako naprej bi kar prav prišla.